Milost vam in mir od Boga, Očeta našega in Gospoda Jezusa Kristusa. Jezuiti. Kako so postali svetovna sila? Kakšne skrivnosti so tu, da nek katoliški red postane lahko tako mogoče? Da bi to razumeli, bomo šli nazaj v zgodovino. Ta red je povezan z ustanoviteljem, seveda. In sedaj si bomo prvo pogledali življenje ustanovitelja jezuitskega reda, kar se tudi tako imenuje, jezuitski red. Ustanovitelj pa je Ignacij Lojolski. Sedaj si bomo pogledali njegovo zgodovino. Rodil se je 1491, to je 8 let po Lutherovem rojstvu. Torej, ko je bil Luther star 8 let, je Ignacij Lojolski ravno bil rojen. Približno tukaj, na Pirinejih, če si pogledamo tukaj na desni karti, Pirineji so nekako meja med Francijo in Španijo in tukaj je kraljestvo Navara z zelo pomembno mesto Pamplona. Tukaj je prišlo do nekega boja. Franceli so želeli preko Pirinej zavzeti Španijo. Ignacij Lojolski kot plemič iz Španije, ko je bil star 30 let, je bil tudi seveda oficir v vojski, je poskušal tukaj braniteljem, ker so se branili, jih navdihniti s pogumom, ker je situacija izgledala zelo brezupna in da bi lahko pobegnili iz tega obroča obleganja, jih je animiral Ignacij, ker sicer je bil vojak, zelo bojevit, jih je poskušal spodbuditi. In tako so poskušali prebiti obleganje in zadela ga je krogla iz muškete in tako poškodovan je bil, da ga je zadela na obe noge in je v bistvu izpadel popolnoma iz boja. Predstavljajte si, 30-letni mladenič, poln energije, poln moči, poln dinamike. To je bila starost, kjer je Jezus začel v njegovih letih polno delati. In v teh letih, 30 letih, ker je moška moč neomejena in je vse mogoče, tam je v bistvu kot neka stara oseba postane nemobilen. Ne samo nemobilen, če si poškodovan na obeh nogah, ne samo, da se ne moreš premikati. Mimogrede, Francozi so bili ti, ki so njega rešili. Nekdo se ga je usmilil pa rekel, Božček, se bo skrbel. Tako so ga sprejeli k sebi, zato da bi skrbeli za njega. Ampak ni dobro izgledalo za njega. Pred očmi je imel smrt in pri 30 letih še ne želiš umreti. Ampak ta Ignacij je imel tako železno voljo, da je na koncu seveda preživel tudi. Ampak to je nekaj naredilo z njega. Ker do sedaj je lahko sam napadal, potegnil druge s seboj kot oficir, ne? Sedaj pa nekdo, ki še se samaj komaj premika okoli, kot starček. In v njegovi notranjosti se je veliko zgodilo v tem času. Kot goreč vojak, ki je šel v boj, in tudi kot goreč vojak bo tudi šel iz tega boja. Ostal. Ampak tokrat goreč vojak papeža. Ampak zdaj smo malce preskočili. Postal je menih. Torej šel je navznoter. Pri menihu ni tako pomembno, da dobro hodi okoli. In postal je v bistvu ti fehterski menihi, ki so hodili od hiše do hiše in so prosili za miloščino. Kar je že samo po sebi ponižujoče, ker je bil že prej oficir in je dajal ukaze, zdaj pa mora prosjačiti. In on, ko se je okoli hodil, selil, je zelo poniževalna za njega bilo in tega ni več zdržal in se je nekako zavlekel v samotno votlino.
in je šel vase in prisluškoval v svoj notranji glas. Želel je postati vojščak za Marijo, mamo Jezusa. To je rimokatoliški razum. In v tej jami se je postil, se tepeškal, mučil, nekako je postal asket. Izgubil je zavest. In če to nekako primerjamo, zelo je bil ranjen 1521. leta kot 30-letnik. In kaj se je v istem času zgodilo v Evropi? V Wormsu, ravno v tem letu, ko je Ignacij Loyoli izpostavljen bil smrti, hudo ranjen, je tudi nekdo bil izpostavljen smrti. Martin Luther. V Wormsu. Tam je bil Reichstag v Wormsu. Če si pogledamo tukaj na desni karti, tukaj imamo Worms, na desni strani Rajna in tukaj je bil Reichstag, to je bil nov cesar, Karel V. Sicer bi to moralo biti v Nürnbergu, ampak se je to preselilo v nepomembno mesto Worms, ker Nürnberg je bilo najbolj pomembno tam okoli, centrum, tisto mesto v Nemčiji, te glavno. Vse, kar je imelo ime in slavo, se je tam vedno zbiralo. Sploh na prvem Reichstagu, soočanju z cesarjem. In tokrat nihče ni želel iti v Nürnberg, ker je tam vladala kuga. In sedaj so bili lahko veseli, če so lahko imeli med seboj in kugo vsaj reko Ren. V Wormsu pa še ni bilo nič, zato so tudi izbrali to mesto. Prej ni bilo to mesto nič posebnega, kar se tiče velikih dogodkih v zgodovini in tudi potem nikoli se ni več pojavilo. Ampak ta Reichstag, parlament, tako rekoč, kar sicer se imenuje dan, je trajal več mesecev, čeprav je omenjen dan, ker tam so bili dan za dnem več mesecev. Od januarja do maja 1521. In 17. in 18. aprila so zaslišali Lutra. Ali bolje, da rečemo, takrat naj bi on preklical svoje izjave, spoznanja, ki so mu prišla na misel. Da bi rekel, ja, zmotil sem se, vse vzamem nazaj, kar sem rekel in sem napisal. Ker je preveč pisal, to je bilo problem. In to se je širilo po državi. In Rim se je tresel pred temi spisi, rimska cerkev. Ker Martin Luther je bil doktor teologije. To ni bil zadnji kmet iz zadnje vasi, ki ni nič vedel. On je znal latinsko, tako govoriti kot mi nemško govorimo, mi slovensko. On je bil tukaj na prvi fronti, učen, cerkve, teolog. In on je govoril vse te stvari o odpustkih, da je to vse larifari, da je to bogokletje in da tega ne moremo, ne smemo. Da ne moreš z plačevanjem odpraviti svojih grehov. In Martin Luther se je tudi bojeval. On je bil v svoji kloštrski celici v Erfurtu, tukaj v Saksnu, na meji, na karti vidite. Tukaj imamo Erfurt, in tukaj je Worms, in tukaj je Kurfürsten pokrajina Saksen. Tu vidite Wittenberg, kjer se je vse začelo na univerzi. In tako je tudi Luther bil menih v Erfurtu in v njegovi celici je poskušal postati pravičen pred tem svetim Bogom. Ni spal na postoli, ampak je spal na kamnitih tleh. Nepredstavljivo za nas. Uležite se na hladne kamne in spite. Zato, da bi plačal za svoje grehe, da bi postal svet. In vse je poskušal. In na koncu je v svetem pismu najdel svojega odrešenika. Ignatius Loyolski pa je v svoji votlini tudi želel postati svet. Ni našel rešitelja Jezusa, ampak je našel pravila. Popolnoma nasprotno, en in drug. Zanimivo, da v tem času je en bil poškodovan z mušketno kroglo in bil soočen s smrtjo,
je drugi lahko izbiral, ali bo umrl ali pa bo živel. Martin Luther je v bistvu bil pozvan, prekliči svoje izjave, boš preživel, torej oprostiš se, vse vzameš nazaj in spet trdiš nasprotno s tem, kar si do sedaj trdil, ali pa umreš. In za 38 leti bi tako lahko umrl. Ignacij pa je 30 let, Luther 38, leta 1521. Kaj sedaj? In Luther je imel eno zelo zanimivo osnovno nastavitev. S temi izkušnjami, ki jih je prebral v Rimljanih 3:24, da smo opravičeni zastonj po njegovi milosti, Jezusovi, Kristusovi, po milosti, zaradi odkupitve, ki jo je Kristus storil. Zaradi tega je njegovo srce pripravil mir. Dojel je. Ne morem se sam rešiti. Ne s tem, da spim na kamnitih tleh, ne s tem, da se bičam, da se pustim križati ali karkoli vidimo, recimo tudi na Filipinih, ki to prakticirajo. Ne, nekdo drug se je pustil križati za mene. Sin Božji. On je plačal. Namesto mene. In tu se gre za tega kralja univerzuma, ki je naš stvarnik. Njemu pa se gre za to, da ti dojameš kaj je njegova ljubezen. In da ima cilj s teboj, da bi ti živel, ne da pogineš. In če v spokorjenju in razumevanju prepoznaš, kako neumno si živel, ko hodiš proti smernicam tvojega stvarnika, deluješ, tega, ki te je ustvaril, ker on ve, kako lahko prideš do izpolnjenja tvojega hrepenenja. In to reč ve samo on in lahko probaš vse različne poti. Samo ena pot je ta, kak Jezus pravi. Jaz sem pot. In to deluje samo preko odnosa, tesnega odnosa, ljubečega odnosa z njim. In če si poln spokorjenja, prideš k sebi in rečeš, kakšen bedak sem bil. Sedaj bi rad tebi sledil, iz ljubezni, iz svobodno. Ne zaradi tega, ker moram, ampak zaradi tega, ker sem razumel, kaj si ti storil zame, kaj si pretrpel zame. Tako kot pubertetniki, ko nekoč pridejo k pameti in rečejo, ja pa sej ni bilo tako neumno to, kar so mi starši svetovali. In to spoznanje Martinu Lutheru dalo mir, torej ozdravljenje duše, ker je baziral vse to na Božji besedi. In tega se ni sam zmislil. Ignacij pa je šel v tišino, brez Biblije, da bi jo bral. In poslušal je svojo notranjost in kaj pride iz tega ven. Luther pa je čakal na to, kaj mu Bog pravi. Glas iz univerzuma. To je nekaj popolnoma drugega. Zato je en najdel mir, ne v celici v kloštrju, ampak medtem, ko je bral Biblijo. En drugi najde pravila in se misli, za sledenjem pravil si bo lahko zaslužil to nebesa. Kako pa tam piše? Brez zaslug smo opravičeni, po milosti. Prek odkupitve v Kristusu Jezusu. V Rimljanih 3:28 pa piše naprej, sklepamo namreč, da se človek opraviči po veri brez del postave. Z zaupanjem v njegovega stvarnika. Brez del postave. Torej imamo dve osebi, moška, ki približno v istem času se bojujeta. Eden prodre čez in raje prostovoljno umre sedaj, da bi zato lahko večno živel, vstal od mrtvih. In drugi si želi to življenje pridobiti. Bojevit, vojak. In si postavi pravila. Eden se obrne k Bibliji, drugi se obrne k vizijam in razodetjem, ki prihajajo v njegovi askezi, ko omedli in ki na njega deluje kot kakšno mamilo. Loyola je bil v dominikanskem redu in vsak dan je molil 7 ur na svojih kolenih, da bi postal svet. In v tej fazi
In to je tudi zanimivo, da se je začelo v Evropi nekaj odvijati. Nekdo je nekaj dojel in ta Martin Luther je tudi bil prodoren. Rekel, nisem jaz zdaj ta veliki, ki vam razložim, kako se vse te stvari razlagajo. On je povzdignil svojega stvarnika z Božjo besedo. On tako piše, je rekel. Jaz pravim samo, kaj piše. To je Martin Luther. Ampak to je Božja beseda, to ni moja beseda. Medtem ko Ignacij Lojolski pravi svojo besedo in podaja. In to je približno podobno tako kot v času, ko so Izraeliti šli ven iz Egipta in pridejo do meje v Kanaan z Mojzesom in stojijo tam na vzhodni strani Jordana, preko Jordanije so prišli in vladar Moabitov se je bal tega velikega ljudstva in pokliče nekega preroka, da bi preklel Izraelite, Bileama. To je bil lažni prerok. Vedno obstajajo preroki, ki so od Boga in lažni preroki. In ravno na začetku vstopa v sveto deželo pride ta lažni prerok, da bi preklel to ljudstvo. In ravno v začetku, tako kot Martin Luther, kjer je odprl Biblijo za Božje ljudstvo, za nemško ljudstvo, da bi šlo to cel svet, pride tudi lažni prerok. Pride Ignacij Lojolski, ki je v tem primeru ga uporablja nasprotnik. Ker Ignacij je zelo močna osebnost. Tako zagret je bil, tako prodoren kot Martin Luther. Samo da vsak izmed njih bil poslušen različnemu gospodarju. Kako se je to naprej odvilo? Da vidimo. Ignacij je bil vizije. 30 vizij. Menil je, da so bile od Boga. Imel je vizijo od Babilona in Jeruzalema. In ta vizija izgleda približno tako, da v Babilonu, če se obrne tja, vidi bogatstvo, slava. V Jeruzalem, če se obrne, tam je reven, tam je fehter, tam je ponižan, tam doživi razočaranje. Ampak tako bo rešen. Torej more ugrizniti zobe skupaj in preživeti. To je bila njegova vizija. Torej mučiti se moram, trpinčiti se moram, izbičati se moram. To je globoko v katolicizmu, v različnih redih. Da moraš zobe stisniti, potrpeti. V protestantizmu pa so odprli pot veselja, miru, radosti, odpuščenja. Breme se odstrani. Osvobojen si. To je popolnoma drugačno stanje. Ampak ta Ignacij Lojolski pa je imel neko navdušenje in se je tudi počutil poklican od Boga, da se bojuje proti islamu. Kot posameznik, eden. In to je šel peš v Jeruzalem. Tukaj sedaj gledamo to karto na levi strani. Tukaj piše širitev islama od 1622 do 1715. leta. On je začel tukaj, v Meki se je začel islam in se širil do Medine, iz kjer je Mohamed moral bežati 1621, ker se je poročil z bogato vdovo. In bogatstvo te vdove je lahko živel lepo v redu in je lahko potoval. Ni se več toliko ukvarjal z trgovanjem, ker denarja je sedaj imel dovolj. Sedaj si lahko pogledal svet. In tako je tukaj v Palestini spoznal krščanstvo in judovstvo. In od malih nog pozna tudi arabske naravne verstva. Nekako je bil konfrontiran s tremi religijami v Jeruzalemu. In to se je v njemu pomnožilo v eno religijo, združilo v arabsko, judovsko in krščansko. In ta mešanica vsega tega je nastal Koran.
torej krščanski elementi, judovski elementi in arabski elementi. To se je tudi zelo široko postavil, ampak če so omenjene biblične osebe, kot je Abraham in podobno, potem spoznate, da to ni ta Abraham, ki je opisan v Bibliji. Da je neki so se zmotili. Saj tudi 600 let kasneje bilo vse skupaj. Ta Mohamed pa je postavil neke osnovne načela in eden je zelo učiten. Če ti proti nevernim umreš v boju, torej če umreš v boju kot mlad mož, ja potem greš v nebesa, paradiz. In tam je že 40 devic, te čaka. Torej gremo v boj. Tudi če umreš, ti bo bolje. In seveda v resnici temu ni tako, ampak tako je bilo obljubljeno. In tako lahko nekoga fanatiziraš. In vojske so šle in so osvajale. To bi lahko imeli lastno predavanje, samo za to. Ampak danes ne bomo o tem. Ampak vse, kar je tukaj zeleno, je bilo osvojeno. Še danes je tako. Islamizirano. Razen Španija. Španija je bila nazaj zavzeta. Ampak Severna Afrika, Egipt in vsta področje Irak, Iran, do Uzbekistana, Tažikistana, Kirgizistana, Afganistana, Pakistana. Vse to je sedaj arabsko, islamistično. In ta val širjenja je šel zelo hitro takrat. V 100 letih se je v bistvu tole izoblikovalo, razširilo. In to je vodilo k temu, da je papež rekel 1591 po Kristusu, da je nemogoče, da tukaj sedaj ni več krščanstva, da je vse to prevzeto od islama. To moramo nazaj osvojiti. In tako so križarske vojne nastale in so poslali križarje. Do leta 1270 en val za drugim pošiljali, 7 jih je bilo, da so lahko zavzeli Jeruzalem. Ampak tega nikoli niso mogli držati trajno in zato se je vedno ponavljalo. Leta 1270 so se te križarske zaključile. Sedaj pa nastopi Ignacij Lojolski in posameznik želi storiti to, kar križarji prej niso mogli doseči. Šel je tja in je želel Mohamedance sprevračati k Kristusu s svojimi pravili, ki jih je dobil kot razodetje v vizijah. In tako radikalno je postopal, da glavni tam med kristjani mu je rekel, če ne boš svobodno šel od tukaj nazaj domov, boš ekskomuniciran iz cerkve, izločen, razumeš? Kako, zakaj to? Ja, pa sej sem najbolj zagret misionar tukaj. Je tih par kristjanov, ki pa so bili tam in so v miru živeli z Mohamedanci, te so se bali, da če bo ta še naprej deloval, ta Ignacij Lojolski, da se bodo Mohamedanci zarotili pred njim in jih bojo vse pobili. Odstraniti se more, ker spodbuja jezo na drugi strani. In zato moraš iti domov, so mu rekli. To je seveda bil velik napačna odločitev z njegove strani. Si predstavljate, da greste več mesecev hodiš tukaj dol, da prideš sem dol, v Jeruzalem. In potem glavni kristjanov mu pravi, bejš stran, če ne te bomo izključili iz cerkve. To ni ravno uspešno, bi rekel, ne? In doma, ko je prišel nazaj, je poskušal to še enkrat na novo ponoviti in povsod je bil zavrnjen. Ampak kdo je takrat skrbel za njega v Pamplomi? To so bili Francozi, ki so ga sicer ranili in oni so ga poskrbeli za njega. In tako je na koncu šel v Pariz leta 1528, 7 let po tisti rani, tistem boju, ko ga je imel. Tam je študiral teologijo in našel je druge študente,
ki jih je s svojimi mislimi in prevzel, infiltriral. Na začetku 2 in na koncu jih je bilo 9, ki so šli z njim čez vse izkušnje. Torej, kar ena skupinca, utrjena. In sledili so mu. On je tako rekoč spet oficir, 9 jih je z njim, ni bila vojska, ampak 9, in ti so bili pripravljeni storiti vse za njega. Najbližji učenci, tako rekoč. In sedaj spet imel idejo, tako kot nekoč, z njim je želel iti v Jeruzalem. Zdaj jih je 9. 9krat več, ne? Več so vredni. In ko so dospeli do Benetk, da bi šli na ladjo, jim rečejo, a ste vi še čist pri sebi? Sploh ni več ladij tja dol, ker vsak, ki je šel tja dol, ga razkosajo na koščke. Pozabite lahko na to. Ne da se več. Noben vas ne bo pelal dol. Kaj pa zdaj? Ja, pa jaz sem poklican od Boga, da grem s svojimi 9 tja dol. Prevzel bomo cel svet. Več ne bo. In sedaj pride velik preobrat. Sam je poskušal, sedaj bi jih imel še 9 s seboj in spet ni nič. 2krat je probal proti islamu, pa ni delovalo. In zaradi tega, da razumemo nauka jezuitov, potrebuje sedaj novega nasprotnika, enega, ki se ga lahko bojuješ z njim, ki ni tak kot islam. In proti čem se bo sedaj Ignacij bojeval s svojimi zvestimi učenci? Bojeval se bo proti novemu, ustanovljenemu protestantizmu. Kdo je njegov sovražnik? Martin Luther. In vse posod, kjer je protestantizem začel rasti, tam se bo sedaj on bojeval proti temu. Tukaj v Benetkah ni moral iti naprej, od tam so želeli iti v Jeruzalem, da bi v Bližnjem vzhodu prekristjanili muslimane, torej teh 10 norih so hoteli to narediti. In sedaj pa je šla njegova pot v Rim in je šel k papežu. In sedaj mu tam Ignacij razloži svojo skupinico, bil je v audienci s papežom in rekel, mi smo pripravljeni. Zakaj pa? In sedaj si to poglejmo malce. Ignacij je napisal eno knjigo, Spiritual Exercises, duhovne vaje. In te vaje izgledajo približno takole. To je 4-tedenski program za uvod, za začetek, da bi lahko bil rešen. Lutherjev program, da si rešen, je spoprijatelji se s svojim stvarnikom, tako kot piše v Svetem pismu, tako kot piše. Ignacij, njegov program, njegove smernice, njegove duhovne misli in smernice. Prvi teden 7 dni se zavlečeš nekam v samoto, v tišino, v temi, najboljši v jami, gre pri njem šlo za izkušnjo v votlini, in tam notri se obdaš z sledečim. Potrebuješ slike pekla, kjer je nekdo grilan in napiknen od hudiča, čez prsa recimo, in najbolj se še tudi predstavljaš, kako kričijo te mučenci. En teden, zjutraj, opoldne in zvečer in v polnoči moliš. Fiksna pravila. Če boš to točno tako storil, potem ti bo uspelo. To je prvi teden. Dokler se pač zaradi vsega tega, kar te pričakuje, nisi čist zmozgan. Potem pride drug teden. Kaj tam storiš? En teden, vsak dan, zjutraj, poldne, zvečer in v polnoči, Marijo častiš. Moliš jo, počastiš kraljico nebes, ker je ona rodila Jezusa. In ta Marija in ona Marija. Poglobiš se v njo. Jezuiti so v bistvu red Marije, Marijin red. V sami globini. Ignacij se vidi kot vojščak Marije.
To je drugi teden. Torej, prvi teden se bojiš pekla, drugi teden vse o Mariji. Tretji teden pa, sicer zdaj ta vizija med Babilonom in Jeruzalemom. Jeruzalem pomeni ponižanje, revščina, vsemu premoženju se odpoveš, da si brez premoženja. Postaneš klošar, prosjač. To en teden zaobljubljaš. Zjutraj, vpoldne, zvečer, ponoč. Prvič imaš en teden pekla, en teden Marije čaščenja in slavljenja, en teden za obljube v revščino, da ne boš nič imel v življenju, da boš revež. Četrti teden pride sedaj pomlad. Jaz želim postati vojščak Marije, iti v boj proti protestantizmu. Kjerkoli nekoga najdem, ga mora biti odstranjen. Ali ga pripeljem nazaj pod vladavino papeža, Rima, ali pa da umre. In če sedaj te dve stvari primerjamo z reformacijo, ki so tudi bili pretreseni glede svojih grehov in so se tudi bali greha kazni, ker jim je cerkev prikazala, da bo pekel in trpljenje. Biblija pa piše, da z Bogom imaš življenje in brez Boga nimaš življenja. Kdor ima sina, ima življenje in kdor nima sina, nima življenja. Zato svetopismo pravi, če ne vstopiš v odnos z Bogom, zato govori o smrti in sicer o drugi smrti, večni smrti, končni smrti, ne večno življenje v peklu, ampak o večnem življenju pri stvarniku ali pa za vekomaj uničenje, ker brez Boga ne moreš živeti. Druga smrt. To je definicija v Bibliji. Izbiramo med večnim življenjem ali končnim uničenjem. Ne obstaješ več, ker brez Boga ne moreš več obstajati. Samo z njim, on daje življenje. In reformatorji so to odkrili. Našli so mir, odpuščanje, spravo. Druga stran pa se je tresla na pravilih. In če se vsega točno držiš po točki tako, in če to en mesec tako počneš, potem Ignacij svojim naslednikom razloži, da potem si Kristusov vojak in moraš biti reven, se moraš bičati in pomanjševati. In potem sedaj pride on do papeža, se mu da na voljo, mi smo skupina Jezusovih učencev, kateri je dobil v študiju v Parizu učence in mu razložijo papežu, zakaj se gre. Da so skupina, vojska, ki so organizirani kot vojska. Absolutna poslušnost. Tako kot v vojski, kjer general reče, tam napademo, in potem drugi reče, kako naj tam napademo, vse ni razumno. Enostavno morajo poslušati, konec debate. Disciplina. In tako Ignacij vodi tudi ta red. To je vojska, to so vojaki, vojščaki Marije in general ukaže in oni grejo. In Ignacij sedaj pravi, mi se podrejamo papežu. In tako, da je absolutna poslušnost, gremo na vsak kraj, kamor nas pošljajo, sledimo ves čas za vsako nalogo, misijo. Mi smo vojaki. In idealna služba je to, ker papeža ne stane nič. Predstavljajte si, papež je bil to takrat Pavel III., 1534 do 1549, ravno v času, ko je protestantizem vedno bolj rastel, se širil. In sedaj prije 10 ljudi, vse bomo naredili, pošli nas kamor češ, nič te ne košta. Samo en cilj imamo, da protestantizem premagamo. Ali prepoznaš naš red kot nov red? Ni bilo težko reči, ja. Najdel je 10 ljudi, ki so bili pripravljeni storiti vse za njega. Potem je bila leta 1540 tista bula, kjer so bili opisani te statuti Jezusovega reda in sprijeti.
In Ignacij je bil star takrat 49 let, tik pred 50 let. On je prvi general in sedaj se je to začelo. Kje jih potrebujemo? Ja, poslali so jih tja in tja, poslali so jih v mesta, glavna mesta Evrope, da so se lahko spopadli s protestantizmom. Zanimivo pa je, kako je ta vojska sedaj se v bistvu izoblikovala. Slišali smo o tej absolutni poslušnosti, ubogljivosti. Sedaj pa je tako. Tako kot obstajajo te 4 tedni na začetku, osnovna izobrazba, tako rekoč, za vojake, Marijine vojake, obstaja tudi 4 klase znotraj tega reda. Jezuitskega reda. Če želiš, da vstopiš, ja, v redu. Čas preizkušnje. Noviciat za novince. Sedaj pa si pregledan. Iz kje prihajaš, torej kaj vse ima tvoja družina, nepremičnine, nekak prvi čas v preizkušnji. In prva stvar, ki jo morate obljubiti, je, da vse, kar imate v lasti, moraš dati redu. Red se tako bogati, ker dobi. Vsak da vse svoje premoženje redu. Sam pa nimaš nič. Samo red ima. Šef reda ima vse. To je prva reč. In potem pride druga stopnja, potem se te uporabi. Potem, ko si vse dal, kar imaš in nič več nimaš, potem si odvisen od njih. Vse moraš dati in ko nič več nimaš, potem si odvisen od njih, ki ti še morda lahko pomagajo. In to je ta red. Nisi še član, ampak šele v poizkusnem času. Tako si uvajan pri bolnih, uvajan si pri kot fehter od vrat do vrat. Oni ti nič ne dajo. Če želiš kaj jesti, moraš iti fehtati od vrat do vrat. Kdor pa to preživi, in to ljudje storijo, ki hočejo prijeti v red, da bi postali pravični pred Bogom. Čeprav Bog pravi, brez zasluge boš opravičen. Zato je bilo to za Luterja. Je rekel, to je tako, da so se zame odprla vrata nebes. Tako lepo je bilo to v njegovih ušesih. In naslednji korak, 2 leti kot novinec, še vedno, sedaj pa lahko prideš učiti kot učitelj na šolah, na jezuitskih šolah, lahko odpuščaš grehe in lahko pridigaš. In če vidijo, da si talentiran in sposoben, lahko te 2 leti novinstva so lahko tudi skrajšana. Bolj kot se potrudiš, hitreje prideš naprej. To je tipičen primer. Če storiš, kar ti rečejo, potem rasteš hitro, napreduješ. Če delaš napake, potem traje pač dlje. Nisi izpolnil svoje vloge. Potem z napredkom ne bo nič. Torej, pred očmi ti je vedno podano, če vse daš, če boš poslušen, če se pravilno obnašaš in poročaš seveda vse stvari, potem popolna kontrola strani generala nad svojimi podrejenimi. Vse sem mu poročal. Kaj si delal, koliko ur si učil v šoli, koliko si bil pri revnih, koliko si bil pri odpuščanju grehov in podobno. Koliko ur si pridigal. In po tem času preizkušnje je potrebno še nekaj obljubiti, preden stopiš na naslednji nivo. Še vedno si na prvi stopnji, novic. Nisi še napredoval. Še nekaj treba obljubiti, poleg revščine. Tudi čistost, krepkost, vzdržnost. Nič ženske. Poslušnost, revščina, vzdržnost. In če si podal tudi to obljubo na koncu noviciata, po 2 letih, potem prihajaš v drug razred. Sedaj si učen kot učitelj in si uporabljen kot učitelj na jezuitski šoli. Ker to je šolski red. Ustvarjali so šole in univerze, še vedno. Na začetku si preprost učitelj in če si se dobro obnašal in vse dobro storil, za dobro tvojih nadrejenih si bil poslušan, potem postaneš preizkušen učitelj. Vedno imaš neko stopnjo rasti lestvice pred seboj.
In potem lahko to in ono. Ampak to pa to moraš storiti. In tako lahko službo rasteš naprej. Ko po tem času postaneš koadjutor, neke vrste asistent, 3. razred. Sedaj lahko celo, odvisno od tega, kako si talentiran, ampak to ne določiš ti sam, ampak to ti nadrejeni povedal. Morda si za svetske stvari asistent ali pa duhovni asistent. Eden je podrejen drugemu, tako kot Marta in Marija. Torej za normalne reči, da lahko skrbiš za delo, ampak ne moreš več rasti. Če pa si duhovni asistent, potem si duhovnik kakor Marija. Torej, talentirani pridejo v ta višji razred in iz tega razreda potem prihajajo te prihodnji. Da bi vstopil v 4. razred, moraš spet ponovno se zaobljubiti. In tja pridejo samo najboljši od najboljših, najbolj zvesti od najbolj zvestih. In tam zveš skrivnosti, ki jih prve tri razredi ne poznajo. Potem obljubiš tole. Obljubljam vsemogočnemu Bogu pred Devico Marijo. Ona je vsaj tako pomembna kot Bog. In generalom jezuitskega reda. To so te 3, pred katerim obljubljaš. Bog, Marija in general jezuitov. Kaj jim torej obljubim? Mimogrede, general zaseda mesto Boga. On je zate Bog. Če to primerjamo z Lutrom, kjer pravi, če piše v Božji besedi, potem bom to storil, ne? Tukaj pa, če to general reče, bom storil. Kater general? A je to general Lucifer morda? In to je nekak uvod, torej obljubi. Revščina, vzdržnost od žensk. In potem rasteš v najvišji razred, potem se pred generalove noge položi kaj? Tvoja volja, tvoja presoja, razsodnost. On zate presoja in ti pove, kaj moraš delati. Tvoja vest. Ko ti rečeš, jaz mislim, ne, tvoja vest in tvoja presoja je general in tvoja volja, ker on je na mesto Boga tukaj. Ti je jasno? In tvojo svobodo mu daš pred noge. Tvojo voljo, presojo, vest in svobodo. Tako kot truplo si. General je tisti Bog jezuitov. Kar on reče, to je zakon, to je njegova volja, to je presoja. In potem moraš obljubiti še nekaj, drugo obljubo, kjer rečeš generalov ukaz je Božji ukaz. In tako te lahko pošle kamor želi. Si kot sekira v roki logarja. Tako kot truplo, ki ga porivajo levo in desno. Brez volje. Volja generala si. In čisto zares je sedaj ta general na mesto Boga. In cilj je, da je stvarnik, tvoj stvarnik, kateremu iz ljubezni služiš. Torej iz ljubezenskega odnosa ven mu služiš. Prostovoljno. Bog želi prostovoljno. Ignacije je tudi ustanovil vojsko prostovoljnih, ampak te se želijo prislužiti do višjega nivoja. Zato 4 razredi. Ja, če to storiš, boš prišel v ta nivo, pa ta nivo. Čeprav morda samo v najnižji razred. In potem v najvišjem razredu tja pridejo največji, najmočnejši, elita. Tako se privzgaja, tam se privzgaja fanatizem, luciferijanska častihlepnost in potem rasteš naprej. Torej, ta vojna proti protestantizmu, in če si v tem redu, od česa si potem odrezan? Od tvojega doma, od tvoje preteklosti, od tvoje družine, prijateljev, lastnine. Klošar si. Zgubiš domovino, dom, družino, prijatelje in vso lastnino. Odrezan si tudi od države, ker general reda je tvoj Bog. Celo odrezan si od papeža, ker general je više od papeža.
kar je zelo zanimiva stvar, kar se tiče za današnjo stanje, ker papež je jezuit, Frančišek. In on, kot jezuit, je dolžan poslušati svojega generala, ker je to njegov bog. In general, kot črni papež, belega papeža vsi poznamo, črnega pa skoraj nihče ne pozna. Ampak on pravi belemu papežu, kaj je treba storiti. On je njegov bog. Vsi jezuiti so njemu podrejeni. In kakšna je torej njihova moralska koda? Torej imamo papeštvo znotraj papeštva in teptajo po Božjem zakonu. Ker črni papež pove, kaj se mora zgoditi. In njihov moralni kodeks je v angleškem the end sanctifies the means, kar pomeni cilj posvečuje sredstva. Torej, če obstaja nekdo, ki ti je na poti, ki je na poti temu redu, generalu na poti, potem je kako? Ubit? Ja, pa to je umor. Ja. Cilj posvečuje sredstva. Če bo na koncu iz tega nekaj dobrega prišlo ven, namreč, da se zgodi Božja volja pri tem umoru, ker je to general rekel, potem je to dober zaključek. Saj to je rekel general. Nepredstavljivo. In tako je prišlo do veliko umorov vseh kraljev. Pri nekaterih to vejo, pri nekaterih sklepajo, ugibajo. Jezuiti se naučijo, da tudi če koga ubijejo, da ni grešnik. Ker je ubogal generala. In on je namesto Boga. Jezuit se nauči Božje zapovedi kršiti in tudi državne zakone kršiti. In tudi mu ni potrebno trpeti zakonsko predpisane kazni. Saj posluša svojega generala. In zato, ker je to za šolski red, to miselnost odcepijo v učence, v študente. In tukaj se seje seme za prihodnje revolucije in spore, vojne. Za oboje kraljev. V Franciji vemo, da Henrik III. 1489 ga je pokončal nož. Heinrich IV. Je edini protestant, ki kdajkoli bil na francoskem kraljevskem tronu. Samo zaradi tega je lahko postal kralj, ker je bil tik pred tem rekel, da bo zamenjal v rimokatoliško cerkev, čeprav je bil protestant. In tako je postal kralj. Saj navzven. Ampak seveda to ne gre, da jezuitski general potem sliši, da je protestant postal kralj v Franciji. Veste, kolikokrat so ga poskušali ubiti? 18 poskusov umora na kralja Henrika IV. Iz Francije. 19. se je posrečil. Spet nož v njegov srce. 1610. leta se je to zgodilo. To so zelo spretno orkestrirali. Peljejo se v odprti kočiji. 4 so bili v kočiji. Ožina v mestu, kjer lahko gre samo ena kočija čez. In ravno tam, kjer naj bi šel kraljeva kočija čez, je nekdo prišel na drugo stran, kakor dogovorjeno. So se morali ustaviti in počakati. Odprta kočija. 2 sta stopila ven in sta šla naprej, da bi se uredilo to. Saj kralj prihaja, drugi se morajo omikati. In medtem, ko sta šla ta 2 ven, ostaneta samo še kralj in še 2 z njim. Tako je nekdo skočil na kočijo in ga zabodel. Portugalski kralj je tudi umrl. Na tak način. Po jezuitski roki. In celo papež je nekoč dobil idejo, Klemens 14., da bi prepovedal jezuitski red in ga uničil po nekem dekretu. Ampak to še ni bila bula. Dekret, odlok, tako kot recimo prezident Trump, ko je podpisal 100 dekretov, odlokov, to še niso bili zakoni. Tako visoko parlament to podpiše. On je pa samo dekrete. In tako je tudi papež. Ampak močnejše pri papežu je bula. In to je želel 1 leto kasneje napisati.
In predvečer, ko naj bi podpisal bulo o temu, je umrl ta papež. Zastrupljen je bil. Tako hitro je postal temen njegov telo, da je to bilo zelo čudno. Takšne stvari so se dogajale v tistih časih. To je bilo leta 1774. In če mislimo še na Francijo, sem pozabil omeniti, ko sta bila tista Heinrich III. In IV., ko sta umrla, je pred njimi bilo še 1572, ena velika poroka, ki je v zgodovini znana kot Bartolomejeva noč. Protestanti in katoliki so se želeli z poroko najvišjih od vsake strani, moški, ženska, da bi se združili, da bi prišlo do miru. In prišlo je do krvave poroke, ker na poroko ne prideš z mečem. In tam so bili zbrani vsi protestanti. Najvišji od protestantov princ naj bi se poročil z najvišjo katoličanko, se poročil hčerko. Vsi svatje so bili zbrani in medtem, ko so protestante poklali. In to so storili jezuiti. 1572. Past je bila. Pri poroki ne pričakuješ kaj takega, ker gre za spravo. Še en kratek ekskurs. 1541. To je bilo eno leto potem, ko je jezuitski red bil sprejet s papeško bulo. Se pravi, eno leto kasneje so poskušali v Nemčiji vzpostaviti eno povezavo med katolicizmom in protestanti. In to se je zgodilo v Regensburgu. Poglejmo si sedaj to srednjo karto. Tukaj je Regensburg na Bavarskem, pri Donavi. In tukaj v Regensburgu so se srečali 4 najpomembnejši protestantski teologi in 4 najpomembnejši rimokatoliški teologi. Eden izmed njih pa je bil v bistvu diplomat. Ta gospod, tega si je zbral sam cesar, Gasparo Contadini, diplomat iz Benetk. Kasneje pa so ga hitro postavili za kardinala, zelo na hitro, kot laika. In ta gospod je bil že leta 1521 pri Reichstagu, tistem parlamentnem dnevu v Wormsu, zraven. In je slišal, kaj je Luther povedal. In ta Contarini želel je to spravo in vse je usmeril v to iz strani katolicizma, da bi prišli skupaj. In katoliki so postavili 23 točk v knjigi iz Wormsa in te točke so sedaj predelali. 5. točka je bila opravičenje po veri in tukaj so se našli. In tu je šlo za tako rekočo dvojno opravičenje. Jezuitska bistroumnost je to tako formulirala, da so protestanti lahko to sprejeli, potrdili. In potem so prišli do 14. točke, nauko o transubstanciaciji, kjer je bilo rečeno, ko se kinčki zacingljajo pri Evharistiji, potem se vino resnično spremeni v Jezusovo kri po črnji. In oblata hostija se spremeni v Kristusovo telo. Torej v truplo njegovo. In protestanti so seveda rekli, to je prispodoba, ker Jezus rekel, to je moje telo in moj kruh, kot spomin, da je za njih umrl. In tu se niso mogli strinjati. In ta Contarini, ta Gaspardo iz Benetk je poskušal vse, da bi tukaj prišlo do nekega zbližanja. In drugi Rimljani so storili vse, da do tega približanja ne bi prišlo. In Contarini in Melanchthon iz protestantske strani sta se že strinjala. In cesar je želel, da bi prišlo do enotnosti. In na koncu, in tako je dogovarjanje šlo po vodi, in tako so prišli ti 4 nazaj in so rekli papežu, Pavlu III.,
Ni delovalo. Dogovarjanje. 1 mesec in pol so bili skupaj, vsak dan. In pri pogovarjanju ljudje pridejo skupaj, ampak če ne želiš, potem se ne da. To vidimo pri vsaki koaliciji, ki se zgodi v politiki. Seveda moraš prvi želeti, potem tudi najdeš. Če pa ne želiš, potem pa drugi lahko servira zlate jabolke na srebrnem tabletu, pa ne bo šlo. In ker ni prišlo do tega, do sprave, in je papež rekel, kaj bomo zdaj? In tako pride jezuit k njemu, ki je bil tudi vojak. In ta jezuit, ta kardinal Carafa, takrat, če ni bil kardinal, je rekel, če dogovarjanje ni uspelo, potem pa uvedmo inkvizicijo naprej, še enkrat. Sistematično bomo pravili v pripor, v megli, vse vodilne glave, jih mučili tako dolgo, dokler nam ne povedo, kdo so naslednje glave, in tako jih bomo vse uničili na protestantski strani. Ta papež je takrat, 4 leta kasneje, sklical Tridentinski koncil, kjer so sklenili protireformatorske sklepe, inkluzivno inkvizicijo. In jezuiti so bili tam, ki so poskrbeli tudi za to, da pogovor leta 1541 dogovor ni uspel, to združenje. Bili so pa že zelo blizu v Regensburgu. Predstavljajte si to. 1541 je skoraj uspelo. In potem je prišel Tridentinski koncil, 4 leta kasneje. Tako se je spet začela inkvizicija in ukrepi. In 100 let kasneje, 30-letna vojna v Evropi. Nepredstavljivo. Veliko zanimivih stvari je bilo, se je zgodilo, ampak še eno vam bi rad povedal, namreč skrita navodila jezuitov. Torej, ko si bil na 4. stopnji pri jezuitih, najvišji stopnji pri jezuitih, to so bili samo šefi od šefov, najboljši od najboljših. Potem so imele skrivne navodila, kako premagati protestante. Ustanovili bomo šole in univerze. Mlade bomo izobrazili, da bodo sledili nam, rimokatolicizmu, da bodo prepoznali protestantizem kot sovražnika. Z mladimi imamo prihodnost in to je bil načrt. Potem potrebujemo seveda tudi finančna sredstva. Posameznik ga nima, ampak red ima vse. Potrebujemo vladarje, ki bodo rekli, ja, ta palača, to lahko postane univerza za jezuite. Vse so jim pošenkali. Vse to so dobili gratis. Iskali bomo tudi, kje so tisti, ki so bogati, in poskušali jih bomo, da pridemo do njihove lastnine. Če je nekdo, ki je bogat, recimo na smrtni posteli, jim odpremo pot v nebesa. Samo vse more prepisati jezuitskemu redu in tako se odprejo pot v nebesa. Ker bo Peter na široko odprl vrata. Ja, ker se jezuitskemu redu dal toliko sredstev. Ja, potem pa lahko prideš. Prevara. In če kdo da svoje premoženje še prej, preden, recimo, da je šel v klošter, morda celo postane novinc. Kakšna je obljuba? Revščina. Vse premoženje da redu. Še boljše. In kaj so počeli z vdovami? To je bilo tudi zanimivo. To so bila skrivna navodila. To se ni smelo zvedeti iz 4. nivoja jezuitov, tako kot pri velemojstrih, pri prostozidarjih. Primerjava. Pri vdovah, bogata vdova, revnih ne rabiš, ampak bogate, tiste, ki so veliko podedovale. Mož je morda umrl, morda v boju ali kakorkoli. Sedaj bi pa lahko se spet poročila. Tu je bilo seveda veliko kandidatov, saj je bila bogata. Takoj nekoga lahko dobi, ampak potem je že oddana. Premoženje je šlo. Zato je bilo treba pogledati, da premoženje te vdove pride v red. In navodila so bila, da naj se pošle nekega mladega jezuita. Ne sme biti prestar. In ta naj pride k tej vdovi in ji reče, kako je lepa, kako talentirana in kako bo prišla v nebesa. In kako lahko preskoči vice.
S tem, da svoje premoženje da jezuitskemu redu. Brez vic? Wow, praktično. Samo nekaj rabiš med pod palcem. Če si pa reven, ja pač nimaš sreče. Če si bogat, potem si lahko kupiš nebesa. In to je vodilo k temu, da so poskušali recimo vdovo spravi do tega, da je stopila v red, tako je obljubila revščino in vzdržnost. Torej se ni mogla več poročiti. Če se ne poroči več in pride v red, vse svoje premoženje da redu in vse je bilo rešeno. Torej, če je kje bogata vdova, je že mali jezuit bil pri njej in je bil vsak dan pri njej, da bi ji razjasnil, kako dragocena je za jezuitsko skupnost. V bistvu je mislil njeno premoženje. In to so tako bili zakonski prevaranti, ker se je šlo samo za njihovo hranilno knjižico. To tudi piše v tem skrivnih navodilih. Poskušali so pogledati, da dobiš zaupanje tudi mogočnežev, da si ti njihov spovednik. Potem lahko svetuješ tem mogočnikom. Lahko jim svetuješ, da se stvari odvijajo jezuitom v korist. Navzven so jezuiti imeli zelo izvrstno obnašanje. To so se naučili. Šarmerji so bili. Res so znali nastopati. In ponižno, in nežno, in krotko, kot zakonski prevarant. Z lahkoto prepriča žensko, ker ve, kaj želi slišati. Ona želi slišati, da je najlepša, zato bo tudi to rekel in tako naprej. Kot vidite, so tukaj postopali sistematično, ampak zakaj vemo za te skrivnostna navodila od jezuitov? To je bilo v 30-letni vojni. Protestantski knez Herzog von Braunschweig, Paderborn, zavzel v Vestfaliji. Tu vidimo tukaj je Paderborn, na sredini te karte. Mimogrede, vsi te področja, ki so tukaj lila na karti, so last cerkve. Vse je bilo ob smrtni posteli prepisano, vse je postalo last cerkve, nič več privat. Celotna pokrajina Salzburg, si predstavljate, je cerkvena. Zdaj pa tukaj v Paderbornu in knez von Braunschweig je šel tja, zavzel, premagal tudi to jezuitsko šolo in si malce pogledal knjige, ki so jih imeli. In je najdel te skrivne navodila za jezuite. In je to predal tudi drugim učenjakom, protestantom. In tako se je to prevedlo. In zaradi tega, to je bilo 1622, in zaradi tega je to tudi prišlo na plano, na površje. Sicer ne bi vedeli, kaj se dogaja. Poskrbi, da kot mladi jezuit prideš do vdove. In poskrbi, da boš šel tudi bogatim, da boš njihov spovednik. In pazi, da bo vse premoženje šlo k nam, k redu. Jezuitski skupnosti. Vedno so gledali za denar. In ko je red imel veliko denarja, potem so imeli moč. In tako so dobili te in one gradove, so postavili šole in podobno. Univerze, bolnico. In vedno seveda za skupno dobro. Ja, res, za skupno dobro jezuitskega reda. Tako so oni delovali in postali so vedno močnejši, vplivnejši. In to je s časom. Celo med plemstvom postalo kristalno jasno. So razumeli. Čakaj. Ko si pogledaš tako karto teta in vse, kar je lila, je sedaj od cerkve. Ja, čakaj. Mi kot plemiči izgubljamo svojo državo. In v Avstriji nek vladar, Jožef II., sin Marije Terezije, in njegova mama je bila rimokatoličanka do kostnega mozga. Ampak na koncu njenega življenja on že delil njen prestol z njo, zato tudi že imel sposobnosti. In tako se je zgodilo, da so odgovorni v njegovem mestu dobili navodilo od Marije. Preženite protestante, potem pa Jožef II. Napisal, ne, pustite protestante pri miru. Torej, navzkrižajoče se navodila. So torej uradniki lahko storili nič, ker so bili različna navodila. Nasprotno. In najlažje je seveda, če kot uradnik ti ni treba nič storiti. To je na koncu vodilo k temu, da so jezuiti bili prepovedani celo strani papeža.
1773 leta. In Jožef II. je se tudi s papežom isto storil, vse živo je izvedel, da je celo papež iz Rima prišel na Dunaj, bi cesarja prepričal, kako dobro je vse to strani rimske cerkve, tako se je moral vrniti, brez da bi kaj upravil. Potem je prišel Napoleon, je Evropo spremenil v pepel, vse je osvojil, premagal je cesarja, mogočne vodilne je premagal, ampak v Rusiji pa mu ni ratalo več. Tam pa je propadel. In na to 1840, kot iz nič, se je jezuitski red spet pojavil. 1773 prepovedan, 1840 spet se pojavi. In od takrat postaja ta red vedno močnejši in močnejši. Sicer nam za danes že zmanjkuje časa, da bi vse povedali, da bi še bolj v detajle, ampak cilj je bil vedno z mogočnimi ljudmi priti v stik, vzpostaviti odnos, dobiti zaupanje in njihovo voljo usmeriti v določene smeri. Je premoženje šlo v jezuitski red. Tako so delovali v Paragvaju, tudi v Aziji, tudi v Evropi. Od bogatih, vplivnih, premoženje k njim. Imel sem zanimivo osebno izkušnjo. Kjer sem nekoč bil pastor, smo imeli navado, da smo se redno dobivali z duhovnimi z drugih religioznih skupnosti, dobro spoznati ljudi. Različni duhovniki, katoliške cerkve in druge protestanti. Vse živo. Vsake 2 meseca smo se dobili in malo gledali Božjo besedo. Vedno smo se drug drugega povabili. Enkrat v to cerkev, enkrat drugo in tako naprej. Enkrat smo bili pri nas, v naši cerkvi, včasih. In en mi je padel v oči strani rimske strani, o njih je bilo največ in ta je štrlel ven. Bil je že starejši gospod, se je prepoznalo, da je zelo načitan, tak, da bi ga takoj lahko postavili kot predsednika za celo državo, ker je vedel, kako se govori. Vedno je bil bolj zakrit in na koncu je povedal in sformuliral en stavek. In ta stavek bi lahko dali v tisk. Zelo impresiven je bil, naredil je vtis. Ta je vsem nadrejen, tako kot se ta obnaša, kako ta govori, in potem se nekega dne pokaže, kje v Rimokatoliški cerkvi je on bil? Jezuit je bil. Torej ni bil kar en red, to je največji moški red, šolski red. Najboljši od najboljših, elitni red, tisti, ki grejo skozi to šolanje, to so najboljši od najboljših. Pridejo najvišjega in oni so razumeli, kako prepričati najvplivnejše ljudi, da predajo svoje premoženje. Sedaj na koncu zgodovine tega sveta, kjer je črni papež, general jezuitov, in imajo tudi jezuita kot belega papeža. On dirigira belega papeža in on dirigira Ameriko in G7. Ker sedaj črni papež dirigira belemu papežu. Tako da se ZDA s svojimi pripadniki in z Rusi s svojimi pripadniki, Brazilija, Kitajska, če se te najdejo, potem bo papež še bolj slavljen. In tako lahko vodi najmogočnejše ljudi na svetu. Tako ima vladavino potem po celem svetu. Ta črni papež. In njega vodi kdo? Nek drugi duh. Ni sveti duh. Luciferijanski duh. Dobro nam, če se zavedamo, v kateri fazi zgodovini sveta živimo. Amen.